paralelni rallycross v zadnjih sezonah, Tomaž Vodišek s svojim bagjem na notranji strani, pa prvič na autokrosu. Torej, začetek karijere v tele panogi za Tomaža, ki se ga sicer ne spomnim z kakšne druge dirke, da bi bil za volanom dirkalnika, tako da je povsem možno, da je to njegova prva dirka, vendar je silovito začel. V naslednjem paru bo sta tukaj Silvan Huber, ki je ponovno pripeljal na štart svojega Audija S2 Quattro, izkušeni veteran, in za njim potem še en odličen bagi Robert Kociper. Polovica kroga za oba bagija. Boštjan Petrovčič je specialist, vedno kandidat za visoke uvrstitve, če seveda nima kakšnih težav. Prvi, ki je svojega bagija prilagodil za asfaltno progo v Logatcu, in tudi tukaj je ta avto prav gotovo med favoriti, prav tako tudi njegov voznik. Na drugi strani pa Tomaž Vodišek. 47-84 za Petrovčiče že v prvem krogu in 49-91 za Vodiška. Torej, zdajle je v veliki nevarnosti čas Daniela Jatranja, kar smo tudi pričakovali, na rekorder proge, bo verjetno že v drugem krogu Boštjan Petrovčič. Lahko bi mu rekli, da mu damo tudi nadimek Letvica, ker me vsakokrat, ko se srečamo, sprašuje po tisti letvici za Ibico, turbodizelsko Ibico, ima namreč doma spravljeno, ljubosumno jo čuva in jo noče pokazati. Težave za Vodiška, prve težave na progi, obrnil se je na progi, vendar nič hujšega, mislim, da bo peljal naprej, potem pa nov rekord. 46.13, čas za Boštjana Petrovčiča. Vodiškov dirkalnik je ugasnil in zdaj čaka na progi, vendar so sodniki Boštjana Petrovčiča že ustavili, ker je bil oviran, bo kot kaže imel še eno možnost.